Dragi mladi poslušalci, za danes smo vam pripravili radijsko podobo slavne lutkovne igre Korenčkov palček. Napisala jo je Svetlana Makarovič, zrežirala pa Polona Sosič. Igrica se začne tako, da se korenček sprička sapramiško in ker sta jezna eden na drugega, odide po svetu. Preden ju mine jeza, pa se zgodi za celo igro zanimivih dogodkov in srečanj. Pa poslušajmo. Kaj mi je najbolj všeč pri tebi, sapramiška? Najbolj všeč? Čakaj, dolganem. No? Čakaj, no! Najbrž to, da imam take svilnate brčice. Ha, kje pa! To ni nič posebnega. A da ne? To si bom pa zapomnila. No, potem ti je pa najbolj všeč to, da tako lepo pojem. Ah, kje pa, tvoj glas ni nič posebnega. Bolj cviliš, kot poješ. Kaj? No! To si bom pa še bolj zapomnila. Mogoče ti je pa najbolj všeč to, da za mojo hiško vsako noč zorijo čarovni lešniki. To bo tisto, kaj? Ah, kje pa, taki lešniki sploh niso nič posebnega. Vse, kaj imam pa za dosti. Kako si upaš reči, da moji lešniki niso nič posebnega? Moji čarovni lešniki, ki mi jih je podaril sam mišji strah. Zdaj seveda se ti ne zdijo nič posebnega, ko si se napokal korenja. Seveda, zvečer boš pa spet prišel pred mojo hiško in spraševal, če bo kmalu polnoč, kaj? Sem te, kaj? Zdaj seveda imaš želodec poln, ker si požaril skoraj ves koren, namesto da bi pojedel samo repek, kot sva se dogovorila, pa si pozabil, zato ker si navaden požaruh, da veš. Še enkrat reci, da moji lešniki niso nič posebnega. Pa ti snamem kapo in jo vržem tako visoko v zrak, da bo obtičala na oblaku in je nikoli več ne boš videl. In takoj povej, kaj ti je na meni najbolj všeč, drugače te mama. Oj, sapramiška, ne vpij tako. Glej, hotel sem reči, da mi je najbolj všeč pri tebi to, da se sploh ni mogoče prepirati s tabo.
Ampak zdaj ne mislim več isto tako. Zakaj se z mano ne bi bilo mogoče prepirati? A misliš, da sem taka reva? Alo, prepirajva se, slišiš? Hočem, da se prepiraš z mano takoj. Ne, ne bom se ne. Jaz kar grem, ne maram te več. Ne maram. Kar pojdi, potem te pa tudi jaz ne maram. Bom šel, ja, da veš. In ne bom nikoli več nazaj prišel. Da veš, nikoli. Kar pojdi, kar. Jaz pa tudi ne bom hodila za tabo, da veš, nikoli. Ne grem za njim. Ne grem. Ampak kako čudno pusto je postalo vse na vrtu. Kako tiho je. Kako samotno. In rosa se nič več ne leskeče. In barve korenja so tako puste in medle. In zakaj? Zakaj imam tako čuden občutek tule notri okrog svojega mišjega srca? Je to mogoče žalost? Živijo jaz! Niti enkrat se še nisem spotaknil. Preskočil sem že tisoč, milijonkrat tisoč krtin in ena je višja od druge. Živijo jaz! To bi se Pramiška gledala, če bi me videla, bolj ko bi me videla, bolj bi me gledala in bolj ko bi me gledala, bolj bi me videla. Živijo jaz! Samo se Pramiška je ostala na vrtu in je skregana z mano. Že vem. Šele popovdne se bom vrnil domov in tako jo bo ves dan skrbelo zame in ji bo žal, ker je bila skregana in bo grozno vesela, ko se bom vrnil. Vsaj mislim, da bo. Živijo jaz! Sonce, zlato sonce moje, sonce kralj neba, sonce, mlado sonce, vzšlo je iza skalnatih gora. Sonce, oče, sonce, mati, moraš nam se dni sijati. Tisoč sončničnih oči, da nam sladko rjavo sime v rjavih srcih sester sončnic. Kakšne ogromne rože, naravno storjaške. Večje kakor samo sonce, ko jih takole gledam, se zdim samemu sebi kar nekako majhon, kar nekako droban. To bi se Pramiška gledala, če bi jih videla. Škoda, ker... nič škoda. Hej, rože! Hej, rože! Ali me vidite? Ali me slišite? Jaz sem korenčkov palčok. Hej! Me slišite? Lahko mi rečete tudi kar korenčok, prav? Prav? Rože, kako se pa ve imenujete? Nič. Najbrž mi ne slišijo, ko so pa tako visoke. Glave jim segajo skoraj do oblakov. No kaj, naprej grem. Tele rože mi bodo pa zakaži pot, ko se bom vračal. Njihovi cvetovi so obrnjeni na tanko v smer mojega domačega vrta. Na to ne smem pozabiti, pa bom zanesljivo našel pravo pot domov. Živijo jaz! Kako dobro, da sem tako pameten. To bi se Pramiška gledala, če bi vedela, kako pameten sem.
Sploh bi si mislil, da bom prišel tako daleč po svetu. Pa prvič v življenju, pa čisto sam. Ampak naprej ne morem. Škoda. Plavati ne znam. Pač ne znam. Vsaj mislim, da ne znam. Pravzaprav pa lahko poskusim. Mogoče pa znam. Zabadam. Kaj pa je to? Nekakšno bitje se utaplja. Ukrepaj motore. Hopla, pa si na suhem. Kako ne bi utonil? Kako mrzla in mokra in hudobna in nesramna je ta voda. No, bitjeca prismuknjeno. Kaj si pa iskala v vodi, če ne znaš plavati? Ej, si kot vidim nekakšen palček ali kako. Ne grozo, si pa kača. Kača. Prava kača, joj, kača me boš pičila. Sabadam, kako neumna bitja ste palčki. Misliš, da kače nimamo pametnejšega dela kot pikati mokre palčke, kaj? Ne vem. Kako pa ne vem, ali imajo kače početi kaj pametnejšega kot pikati mokre palčke? A potem me ne boš pičila? Dragi moji, jaz sem belouška, navadna belouška. Belouška Jarmila in nisem strupenjača. Čeprav, veš, je nekoč nekdo meni s pesmino tako strupeno pesem, da bi jo najraje pičila, ampak s pesniki se jaz ne prerekam, ker vse razumejo po svoje. Ti, hočeš slišati to pesem? Če ni grozno. Zavadam, malo je že grozno, pa ne preveč. No, tak pridi bliže, da boš bolje slišal. Plašila je drobne miške. Vas hoba se uničim, kako mi ne verjamete, naj na katero pičim. Nekoč pa jo primaha mimo, se strana motriješ. In kaj z Jarmilo Belouško je storil ali veš? Vem, zgrabil jo je in jo pošteno stresu. Tako je, pa potem? Potem jo je pa spustil. Sabadam, motiš se, požrl jo je! Uboga Jarmila. Ne prenesem takšnih groznih pesmi. Ne bi je smel kar požreti. Reci, da ni res. No, dobro, pa ni res. Samo šala je bila, razumeš? Saj vidiš, da sem še živa, ti tepček ti. A ja. No, prav. O, kaj slišim? Ni to glas kukavice iz gozda onkraj potoka? Bože, res, pa kaj je to takega? Poslušaj, vendar, poslušaj. Da.
na gozdno stan, in z menoj preživi dan. Pridi sem na gozdno stan, in z menoj preživi dan. Kličem te kuku, kuku, pridi, pridi kukavcu. Pridi, pridi k timu tiču, timu tiču kukaviču. Da te nas prehod popilje, potrebi si po slizici. Bi šel rad v gost. Naj te prenesem čez, korenček. Daj. Daj, prenesi me. Jarmila? No, okleni se me trdno. Takole, vidiš. Takole. To bi se pramiška gledala, če bi tole videla. Bolj, ko bi gledala, bolj bi videla. To bi se čudila. Kaj mu gledaš? Nič, nič. Ti se z Miško mi ne razumeš najbolje, a ne? Raje bodi tiho in trdno se drži. Še malo. Takole. No, pa sva ne suhem. Ja. Adio. Ja, adio. Kako se boš pa vrnil? Saj res. Kako se bom pa vrnil? No, počakam te. Ko bo sonce nad tisto le smreko, prav tukaj le te počakam na istem mestu. Prav? Pa te spet prenesem na drugi breg. Kako si prijazna, Jarmila. No, no, samo da si opazil. Sabadam, sabadam. Kuku! Si le prišel? Kako si velik od blizu, kukavec. Ana, se te bojim? Kakšen strahopeten palček. Nisem strahopeten, čisto sam sem se odpravil po svetu in prehodil sem pol sveta in preskočil 1000 milijonov kartin in se nisem niti enkrat spotaknil. In tudi poti nisem zgrešil. Živijo jaz! In tudi potok sem preplaval. Sem videl, ja, kako si ga preplaval. Aha, zardevaš, kaj? No, no, že dobro. Veš, kam te popeljem? Kam? Na obisk. Na obisk? Na obisk. Na pravi obisk. Seznanil te bom s praprotnikom. S praprotnikom? Pa kdo je ta praprotnik? Še nikoli nisem slišal za nobenega praprotnika. Boži videl, le na pot korenček, kar stezico pod nožico. Ti boš hodil po tleh, jaz bom pa letel nad teboj. S kljunčkom ti bova pot kazala, s perjem pa senčico delala. To bi se praviška gledala, če bi bila tukaj. Si doma? Nekdo trka. Pri meni je pa vse tako razmetano. Kje je moja kapa? Črnomiška? Kje je kapa? Kolikokrat sem ti rekel, da ne spravljaj mravljinčih jajc v mojo kapo? Takoj, takoj. Copata? Leva copata? Kje je copat? No. Pa se je kredenca podrla in ves želoc se je razsul po tleh. Kolikokrat sem ti rekel... Praprotnik, odpriži, obisk sem ti pripeljal. Takoj, takoj, samo še počešem se. Črnomiška, kje je glavnik? Kje je glavnik? Vsaj borov storš mi daj, da si pokrtačim grivo. Takoj, že grem, že grem. Ja, saj ti si pa palček. Ja, saj ti si pa tudi palček.
A ni to nenavadno, da sva oba palčka? Jaz sem, na primer, korenčko palčo. Jaz sem pa palček gozdne vrste. Palček praprotnik. In tole tukaj je moja prijateljica Črnomiška. Miška, ki je tudi gozdne vrste. No, kje pa je? Črnomiška, pokaži se vendar gostu. Če mi je pa tako nerodno. Jaz imam doma tudi prijateljico Miško, ampak moja Miška je poljska Miška, veš, in ni črna kot tale Miška, ampak je siva in ima svilene brčice in ime je Sapramiška in je grozno pametna in prijazna in krasno poje. O, potem pa jaz kar grem. Ne, ne, Črnomiška, tudi ti si sijajna Miška, hotel sem samo reči, da je Sapramiška, no, da je tudi sijajna Miška. Samo danes vas skregana. Črnomiška, nikar ne kuhaj mule. Tvoj smrček je 9-krat lepši, kadar se smehljaš. Ja, vsak smrček je 9-krat lepši, kadar se smehlja. Jaz grem po opravkih. Čez 2 škrati uri se vrnem, lepo se imejte, pa nasvidenje. Kaj pa najrajši ješ, korenček? Korenčkove repke. Ojej, jo, tega pa nimava. Kaj pa, če bi poskusil malo sladke pene iz gozdnih malin? Pa sladke koreninice namočene v goseniči liker. Kaj pa nežni praprotni vršički, vloženi v mravlinčjo kislino? Kako je to dobro! Tudi sapramiški bi bilo všeč pri vaju. Poskusi še malo posušenih gozdnih jagod. Pa borovnik. Pa bombone iz kuhane smole mladih smrečic. Pa odžejaj se. V tej želodivi kapici je mešanica nedeljske rose in medu divih čebel. Tiče na mizi. Tega je naredila Črnomiška za moj 600. rojstni dan. O, meni bo nerodno. Pa saj je čisto preprosto. Takole obtrgaš pajčevino gozdnega pajka, pa dobiš čipkast prtič. Saj, Črnomiška ni kar tako. Ti ne veš, kako zna razjeziti veverico. Ali pa kaj vse naredi iz smrekovih storžev? Nehaj, praprotnik, meni je tako nerodno. Meni ni pa nič nerodno, če me kdo pohvali. Še vesel sem, moja sapramiška tudi. Škoda, ker je ni tukaj. Ona zna delati dolge ogrlice iz praprotnega semena in vse. In ko me je nekoč obliznil neki kratkoviden voluhar, misleč, da sem pravi koren, ga je tako nahrulila, da se je ocelil z vrta. Črnomiška pa tega nikoli ne bi zmogla. Preveč je strahopetna. Pa strahopetna.
Veš kaj, praprotnik, kar spomni se, kako si sam trepetal, ko je žolna tolkla po dimniku, toliko, da od strahu nisi izgubil hlač. Ni res. Hlače so mi zlezle dol, ker si mi ti pozabila prišiti gumb na nje. Sam si ga priši, če sploh znaš, neroden, kakor si. Aha, kadar pa sama kaj potrebuješ od mene, sem ti pa dober, kaj? Takrat se pa sladkaš okoli mene. Pa praprotnik sem, pa praprotnik tja, pa ali boš tako dober, pa mi prinesel lisiči brk, da si ga napnem na violino, pa ali bi mi prinesel kunje dlačice, da si naredim čopič iz njih, kaj? Pretegnil se pa ravno nisi, praprotnik. Še zdaj mi nisi prinesel lisičjega brka, mačjega si mi prinesel, misleč, da sem tako neumna, da ne ločim mačjih brkov od lisičjih. Ampak... Nehajte se prepirati, lepo vaju prosim. Jaz se nič ne prepiram, ona se prepira, pa še pred gostom. On je začel, ne jaz. Jaz sem samo povedala nekaj majhnih resnic. Nikar, nikar, pomirite se, prosim. Kuku, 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 kuku. Čas hiti, ljubčki, posloviti se bo treba. Ježeš, kukavec, vse bo razkukal po gozdu. Kaj ste pa počeli, da je tako razdejanje v hiši? Nič, nič, kukavec. Samo igrali smo se. Zdaj pa adio, praprotnik. Adio, črnomiška. Prosim, izroči 1000 miših pozdravov sa premiški korenček. Pa pripelji jo kdaj. In od mene vzemi to fračo za spomin večnega prijateljstva. Narejena je za streljanje mušic iz pravega lisičjega brka. Aha, zato torej sem se morala jaz zadovoljiti z mačjim brkom. Draga črnomiška, saj ti bom tako jutri vse. Glej, kukavec, kakšno imenitno fračo sem dobil. Ampak ne bom meril mušice, veš, preveč si mi smilijo. Raje bom meril v grahove stroke. Ti se mi ne smilijo tako. Ali pa bom pomeril v peteršiljevega palčka na sosednjem vrtu, ker je tako hudoben, da užema gosenice in se zraven smeje. A ne, da se to ne sme? No, kar zadeva gosenice, jaz se z njimi hranim, če že hočeš vedeti. Joj, uboge gosenice. Uboge gosenice, kako moraš biti tako presrčan? Reci, da ni res. Dobro, dobro, pa ni res. Hranim se s smrekovim lubjem. Si zdaj zadovoljen? Seveda sem. Ljubje se mi dosti manj smili, veš? Takšen sem pač. O, sva že pri potoku in sonce je ravno nad tisto le smreko. Kje je pa Jarmila? Kaj, če je ne bo? Kaj, če je pozabila name? Kaj, če si je kaj zgodilo? Kaj, če je že bila tukaj, pa je mislila, da me ne bo in je šla? Kaj, če... Kaj pa, če držim besedo, kaj? Sabadam, brse me ukleni, korenček, no. Adio, kukavec. Kako se pa reče, če je kdo prijazen s tabo? Saj sem rekel adio. No, pa še enkrat. Adio. Brr, čisto sem mokor. To je od vode. Bi rekla ja, da je od vode. No, no, adio, palči drobiš. Kako si bila prijazna. No, samo da si opazil. Sabadam, sabadam. To bi sa premiška gledala, če bi me zdaj le videla. Bolj, ko bi gledala, bolj bi videla, bolj, ko bi videla, bolj bi gledala in potem bi me vprašala, zakaj mi zebe. Jaz pa bi povedal, da zato, ker imam mokro srajčko. In potem bi me vprašala, kje sem si zmočil srečko, jaz bi pa povedal, da... Joj, sonce je že nizko. O, tamle so tiste velike rože, zdaj sem pa že bliže doma. Rekel sem, da mi bodo zakaži pot. To se pravi, da se moram držati smeri, v katero so obrnjeni njihovi cvetovi. Čudna se mi zdi ta pot, kot bi še nikoli ne hodil po njej. Tegale repinčevega grma se prav nič ne spominjam. Pa
te močvirske trave tudi ne. Jo. Pod nogami se mi udira, to je nekakšno močvirje ali kaj. Pa ne, da sem zašel. Razmišljam in razmišljam. Pa se ničesar ne domislim. Rada bi bila pametna. Rada bi komu kaj pojasnila. Razložila. Rada bi koga poučila o čem. Naprimer, zakaj imajo na suhem kalužnice cvetove zgoraj, če pa odsevajo v vodi, jih imajo nasprotno spodaj. So to iste kalužnice ali druge? Razmišljam in razmišljam, pa se ne domislim. Čim več vem, te manj razumem, ko razmišljam sredi mlak. Rada bi kaj razložila, pa znam reči samo kvak. Mlako gledam in na primer dvignem tale desni krak. Moj odsev pa v istem hipu dvigne levi krak. Lofnil sem. Kaj vidim? Si mar navadna kepa blata ali kaj drugega? Razmišljam in razmišljam, a ne doženem. Tisto nekaj drugega sem, korenčkov palček sem, vsaj mislim, da sem še prej le sem bil. Tak, korenček, ti si, pa ne da si prišel na obisk k meni. Nisem regica, zašel sem. Zakaj si se pa odločil, da boš zašel? Oh, regica, nisem se odločil, kar zašel sem. Kako kar? Tega ne razumem. Jaz še manj. Jaz pa še manj. Na svetu je toliko nerazumljivih stvari, kaj ne da. Razmišljam in razmišljam, pa si ničesar ne domislim. Regica, prosim te, nehaj razmišljati. Raj mi, povej, kot se pride na vrtno gredo zraven sapramiškine hiše. I po poti. Če se gre, se pride. Ja že, ampak kako ne pridem domov? In hodiš pač in hodiš, dokler ne prideš. Od nekdaj je bilo tako. Ampak kako bom vedel, katera pot je prava? To je preprosto. Ko boš prišel domov, boš zanesljivo vedel, da si hodil po pravi poti. Raj mi pokaži pot. Z veseljem, tule je. Že dobro, regica. Bom že sam. Prosim, prosim, ni zakaj. Prav rada komu kaj razložim, če se ne razume. Povem, če se ne ve, pojasnim, podučim z veseljem. Še kaj se oglasi? Rada ti bom spet kaj razložila. Nasvidenje, regica. Tu so spet te velike rože. Najbrž prej nisem dovolj natančno pogledal, v katero smer so obrnjeni cvetovi. Zdaj se pa res ne smem zmotiti. Tole bo prava smer. Nisem, nisem kvit,
Ne, ni prostora, ni prostora, kar pojdi, pri meni ne moreš stanovati. To je moja votlina, že tako sem na tesnem. Pojdi stran, šet, šet, ni prostora, si slišal ti? Pomiri se, sej te nič nočem. Hočeš ali nočeš, jaz sem nepomirljiv. Že vem, kdo je to. Najprej rečete, pomiri se, potem se pa hočete zriti v mojo votlino in potem se moram jaz odseliti in iskati nove in nove votline. Ja, kar sam pojdi. Jaz nisem tak. Si, vsi se enaki, vas še poznam. Vsi, stran od moje votline. Tu ni nobenega prostora, stran. Samo nekaj bi te vprašal, potem pa takoj grem. Ne. Ali mogoče veš, kot se pride? Ne vem, nočem vedeti. Me ne zanima, nič, nikakor, nikoli, na noben način, ni govora, izključeno, ne, kar pojdi, ni prostora. Tak, daj si vado povedati. Že vem, kako to gre. Ne pripravite, daj si dopovedati, potem se pa zrinete bliže in bliže in noter in se vas ni mogoče znebiti. Ne, pustim, ne dovolim. Nikomu se ne umaknem, nočem nikoli več. Sra. Ja, no, saj že grem. No, pa sem spet pri velikih rožah. Še enkrat moram pogledati, v katero smer kažejo cvetovi, natančno. Takole. Zdaj se pa res ne morem več zmotiti. Tale smer je zagotovo prava. Joj, kaj pa je to? Groza. Pošasti. Ogromne pošasti mi bodo požarle na pomoč. Zapraviš, kakje si? Joj, kak sem zašel. Spet sem pri rožah. Ti lepa roža. Ti velika, krasna, dobra roža, ki tako prijazno gledaš. Pomagaj mi, prosim te. Rutim te. Hej, me slišiš? Imej malo srca za me, pokaži mi pot domov. Nič. Ne sliši me, najbrž je naglušna, ali pa je njen cvet previsoko, da bi mi slišala. Komaj se držim na nogah. Ampak vseeno bom poskusil splezati na njo. Pa sem na vrhu. Me zdaj slišiš, prelepa roža? Povej mi, kot se pride na mojo korenjevo gredo. Povej, prosim. Prosim te, glej, solze mi tečejo, glej, nesrečen sem, imej srce za me, roža. Ne odgovori mi, najbrž me sploh ne sliši. Zdi se mi, da sem izgubljen zavedno. Nikoli več ne bom videl domačega vrta. Nikoli več ne bom videl svoje drage sapramiške. Nikoli več. Steblo tuje rože, črno senco meče, konec je življenja, konec polč je sreče. Sapramiška me zaman čakala.
polje mrzlo, polje prazno. Polje tu je neprijazno. Ni se še vrnil. Mogoče se sploh ne vrne več. Zakaj sem bila zjutraj tako zoprna do njega, da je odšel? Joj! Gotovo se mu je kaj strašnega zgodilo. Mogoče kaj pičila kača. Mogoče je utonil v kakšni reki. Mogoče ga je požrla kakšna divja mačka. Mogoče ga je veter odnesel na oblake, ko je tako troban in lahak. Joj! Jaz sem vsega kriva. Jaz. Joj, korenček moj. Palček. Ali te res nikoli več ne bom videla? Kaj pa, če je zašel? In ne najde domov. Poiskati ga moram. Pa čeprav sama zaidem, moram. Za prijateljstvo je treba tudi kaj storiti, drugače je prijateljstvo prazna beseda. Na pot se premiška. Na pot! Ničesar ne vidim. Kako temno in strašno in tiho in grozno je vse naokrog. Kako me je strah. Bi se vrnila? Ne, ne, samo tega ne, nikoli. Brez korenčka že ne. Bojte se me vsi. Kdo pa že ne spi? Glejno, če ni tam le nekakšna drobna miška. Zdaj to je vendar sapramiška. Ej, sapramiška. Ja, kaj pa počneš tot tako pozno po noči? A te ni nič strah? Miši strah! Strahec! Pomagaj mi iskati korenčkovega palčka. Kaj? Korenčka iščeš? A seveda ti bom pomagal, svetil ti bom na pot, no kar za mano hodi, da se ne zgubiš. Glej ga, tamle je, na cvetu sončnice. Korenček! Korenček! Jaz sem! Korenček! Miška! Moja sapramiška! Takoj zlezem dol k tebi! Sapramiška! Dovolj je bilo cmokanja. Alo, domov, domov, oba pa brž. Že zdavnaj bi morala oba spati. Ja, kaj se pa to pravi? Taka le nočna potepanja. Ja, kam pa pridemo? Alo, alo, domov, za mano, gremo, gremo. Joj, sapramiška, če bi ti videla, kar sem jaz videl, to bi gledala. Bolj, ko bi gledala, več bi videla. In več, ko bi videla, bolj bi gledala. A to, kako je pa mene skrbilo, te pa nič ne zanima, kaj? V
Ves dan sem hodila gledat na gredico. Če si se že vrnil, pa te ni bilo. Jo, če bi ti videla, kar sem jaz videl, to bi gledala, bolj ko bi gledala, več bi videla in več ko bi videla, bolj bi gledala, joj. Sta že jutri vse povedala. Zdaj je čas za spanje. Padlovča, drobnjav poredna, spa, pa takoj. Lahko noč, drugače. Lahko noč, zapraniška. Lahko noč, strah, pa dobro straši. Lahko noč, obema. Zvezde srebrne, pridite bliže, niže že ni. Na naš svet zvezde bleščiče k nam se spustite in posrebrite naš planet. Najleske tanje zvezdne to tkanje vse naše sanje ogradi. Poslušali ste radijsko igro za otroke Korenčkov palček, napisala jo je Svetlana Makarovič, zrežirala pa Polona Sosič. Nastopali so Korenček Milan Štefe, Sapra Miška Draga Potočnjak, Beluška Jarmila Svetlana Markalovič, Kukavica Jožef Ropoša, Palček Praprotnik Ivan Rupnik, Črnomiška Violeta Tomič, Regica Vera Per, Ščepar Niko Goršič, Miši Strah Boris Kralj. Tehnični asistent Martin Florjančič, glasbena oprema Boris Kovač, ton in montaža Staš Janeš in Darko Novak, dramaturgija Ervin Fritz. Posneto je bilo v studiih Radia Slovenija decembra 1992.